Spomni se, otrok, kako skrivnostno sta spojena narava in zgodovina sveta in kako različna je vzmet duha pri slehernem ljudstvu na zemlji. Dobro veš, da smo zemlja tekem in dirk. Zato tudi razumeš, zakaj so se beli konji iz Noetove barke zatekli na naša čista tla, zakaj so postali naša sveta žival, zakaj so stopili v legendo zgodovine in zakaj razburjajo našo prihodnost. Nenehoma namiščejo obljubljeno deželo in postajajo zanosno sedlo našega duha. Spoštovani gospod rektor, spoštovana gospa direktorica, gospe in gospodje, dragi kolegi, drage kolegice. Najbolj primerno se mi je zdelo začeti otvoritev našega projekta Evropska noč raziskovalcev Humanistika, to si ti, ki bo v prihodnjih dveh letih potekal pod sloganom Človek, žival, z odlomkom iz pesmi Lipicancev, Lipicanci Edvarda Kocbeka, v kateri se pesnik navdušuje nad tem konjem, biserom kraljestva živali. Pesem je oda Lipicancem, oda je človeškemu in živalskemu svetu in pesem povzema vse, k čemur bo naš projekt stremel. In tako se mi je zdelo najbolj primerno, da vas na otvoritev našega projekta povabim v Kobilarno Lipica, ki je prav tako biser človeškega in živalskega sveta. In vse to, nas, naš svet, konje v njem in pesem o našem svetu in o konjih, se je vedno znova ozavestiti. Saj vendar živimo v času zares velikih sprememb. Spremembe podnebja, ponavljajoče se pandemične krize, razdvojenost političnih skupnosti, nadaljevanje starih vojen in razplepljevanje novih, odtujenost družbenih slojev, somrak religij na eni strani in verske skrajnosti na drugi, očitni premiki političnih moči in bolj ali manj prikrite ustavne spremembe, živimo v času zares velikih sprememb. Vse te spremembe se odvijajo znotraj koordinat sveta, ki jih sestavljajo narava, človek, oblast in, kar je novo, umetna inteligenca. Gre za novo zgodovinsko stvarnost, ki pred človeštvo in vsakega izmed nas postavlja nove velike izzive in dileme. Le malo kaj bomo pri reševanju naših dilem in soočanju z našimi izzivi potrebovali bolj kot spoznanja, kakršna nam lahko dajo raziskovalci in njihove znanosti. A ne znanosti, ne raziskovalci ne padajo z neba, prej bi lahko rekli, da je v obojih nekaj zlodejevskega. Faust je naredil kupčijo s hudičem, da bi prišel do spoznanja in v tej kupčiji je zastavil sebe. Davno prej sta Eva in Adam jedla od drevesa spoznanja, od katerega je bila prej postregla zapeljiva kača. Kar je sledilo, je zgodovina človeka. Ali rečeno drugače, z manj metafore, za spoznanja so potrebna drzna tveganja in pustiti se je treba zapeljati onkraj zamisljivega, potrebno je biti v polni meri človek. Znanost je torej vsa od človeka in znanstvenik, raziskovalec je človek, ki mu nič človeškega ne more biti tuje. Projekt Evropska noč raziskovalcev Humanistika, to si ti, združuje znanstvenike in umetnike in raziskovalce Univerze v Ljubljani ter mnoge njihove kolege. Njegov namen je opozoriti na pomen njihovega dela ter dileme in izzive, s katerimi se pri svojem delu in sicer v svojem življenju srečujejo. Seveda pa tudi njihova spoznanja približati kar najširšemu krogu javnosti. Raziskave in znanosti, kadar jih spremlja človečnost, humanitas, so vendar nekaj lepega, navdihujočega in navdihujočega. Nekaj lepega so, kot je lahko nekaj lepega in navdihujočega in navdušujočega človek. Posebej lepo in navdušujoče je lahko tudi sobivanje človeškega in živalskega sveta, ki pa se morata pred tem seveda dodobra spoznati. Spomnimo se Kirona, kentavra s podobo pol moža, pol konja, ki je Ahila, Eneja in Jazona in mnogo drugih grških junakov učil lepih umetnosti in jim s tem dajal spoznanja. Spomnimo se še enkrat Kocbeka, ki se mu je ob konjih, lipicancih, ki jih je imel pesnik za svete živali, rodilo spoznanje, da nič temnejšega ni od jasne govorice in nič resničnejšega ni od pesmi, ki je razum ne more zapopasti. In spomnimo se na besede, ki jih je lisica rekla malemu princu. Za zdaj si zame samo majhen deček, čisto tak, kot sto drugih majhnih dečkov.
in jaz te ne potrebujem in ti mene še manj. Zato sem samo lisica med 100 tisoč drugih lisic. Če pa me udomačiš, bova drug drugega potrebovala, ti bo zame edini na svetu, jaz bom zate edina na svetu. Iz takšne edinosti, takšne navdušujoče in navdihujoče bližine rastejo prijateljstva in še prej spoznanja. V letih 2022 in 2023 se Evropska noč raziskovalcev humanistika to si ti posveča prav tej temi pod sloganom Človek žival. Medtem, ko je v naših časih občutenost človeka zase, za njegovega bližnika in zopernika, tema razdražljivih razprav, pa je človekova drža do živali vse prej kot mila občutena. Davno so sicer minili časi, ko je človek živali imel le za lastno korist in davno je že, kar vemo, da so živali družbena bitja, ki imajo svoja občutja, svoja veselja in svoje bolečine. In vendar je le še majhna naša zavest o tem, da si živali delimo naša življenja in imajo tudi živali pravico do svojega življenja. Človek živali še ni zares človek. In ni pretirana trditev, da kdor misli, da ni žival, ni človek. Blizu smo si, ljudje in živali, preveč blizu, da bi ne bili skupaj in bi si ne bili blizu. Naš projekt bo v prihodnjih 2 letih stremel k spoznavanju in ustvarjanju takšne bližine. Naj živijo torej znanosti, naj živijo raziskovalci, naj živijo živali in žival v človeku, naj živijo konji, naj živi humanitas, humanistika, to si ti. Humanistika, to je to. Hvala lepa. Zelo me pa veseli, da je z nami tudi rektor Univerze v Ljubljani, profesor dr. Gregor Majdič, ki ni samo rektor, ampak je predvsem ali pa prej tudi velik znanstvenik prav z področja življenja živali in živalskega sveta. Izvolite, hvala. Hvala lepa. Hvala lepa za povabilo, spoštovane gosti in gosti, spoštovane kolegice in kolegi. Veliko veselje mi je, da vas lahko pozdravim na tem dogodku, začetku tradicionalne noči raziskovalcev, ki je izjemno pomemben projekt Evropske unije, ki prinaša znanost ven iz predavalnic, iz laboratorijev, iz vojalnic, med ljudi, kar mora biti namen znanosti. Znanost mora biti med ljudmi, ustvarjamo jo zato, da ima od tega vse skupaj celotna družba nekaj več. In mislim, da je to zelo pomembno poslanstvo naše univerze in sam z mojo ekipo se trudim, da to podpiramo. Kot je rekel kolega prodekan, je tema seveda meni še posebej blizu letošnja človek žival. Saj sem ves čas svoje raziskovalne kariere deloval nekje na presečišču med humano in veterinarsko medicino z raziskavami pogosto na živalih z namenom, da bi bolje razumeli človeka. In vedno se tukaj postavlja vprašanje, kaj smo, smo ljudje živali ali nismo živali. Ob tem se vedno spomnim diskusije, ki jo je imela moja hčerka v 2. razredu osnovne šole z učiteljico, ko se je zapletla v dilemo, ali smo ljudje živali. Učiteljica je trdila, da ljudje nismo živali, ker nimamo dlake in krempljev. Moja hči, seveda hčerka naravoslovca, pa je temu nasprotovala in je se kregala z učiteljico, da ljudje smo živali. Biološko zagotovo ljudje smo živali, kaj pa smo pa zagotovo tudi drugačne živali od ostalih živali, imamo zelo velike možgane, če gremo bolj na moje področje, predvsem čelni reženj možganske skorje, ki je tisti, ki nam omogoča razmišljanje, abstraktno mišljenje. Večinoma imajo živali te dele možganov veliko manjše, čeprav, kot je že rekel kolega prodekan, vemo za živali, da marsikaj, kar smo v preteklosti nismo pripisovali, obstoja tudi in morda se boste začudili, če povem samo tako mimo grede, katera je najbolj verjetno, najbolj inteligentna vrsta živali poleg ljudi. To niso delfini ali opice, vse raziskave kažejo, da so to ptiče iz skupine vranov, srake, vrane, krokar in podobno so živali, ki, za katere se domneva celo, da so sposobne do neke mere abstraktnega mišljenja, kar zagotovo ostale živali niso. Pri tem vprašanju mi pogosto pride na misel tudi citat iz knjige Douglasa Adamsa, Šoperski vodnik po galaksiji, kjer na enem mestu razlaga, da ljudje mislimo, da smo najbolj inteligentna vrsta na svetu, zato ker smo postavili ceste, tovarne, bloke, delfini mislijo pa enako iz istega razloga. Tako da vprašanje je, kaj delamo z tem našim
dele možganov in mislim, da se v današnjem svetu, ko se pre nas postavljajo številne krize, najpomembnejša pa zagotovo klimatska kriza, podnebne spremembe, ki grozijo temu, da bomo uničili dejansko sami sebe. Jaz govorim o tem, da bomo uničili sami sebe, ker planeta v bistvu ne bomo uničili. Planet bo v nekaj stoletjih ali pa še manj v stoletjih se obnovil zagotovo. Zemlja je stara 4 milijarde let, preživela bo tudi nas, če bomo uničili, koga bomo sebe. In mislim, da bi morali še več to poudarjati, da morda tudi tiste, ki nočejo prisluhniti tem, ker so pogosto odločevalci, da opozarjamo na to, da ne bomo uničili zemlje, ampak bomo uničili sebe in svoje otroke in svoje vnuke. In morda bodo tisti, ki nočejo tega slišati, to bolj razumeli. Hočem reči pa to, da moramo v tem kontekstu, je verjetno zdaj pravi ali pa zadnji čas, da začnemo uporabljati te dele možganov, ki nas razlikuje od živali v take namene, da bomo našli rešitev, kako boljše vladati ta svet, ne samo ga izkoriščati, ampak ugotoviti, kako lahko skupaj v sožitju z vsemi ostalimi živimi biti, ne samo živalmi, preživimo na tem svetu, ga naredimo boljšega za vse, za ljudi, za živali, za celoten planet, celotno zemljo. Tako da s tem bi jaz zaključil, hvala lepa in želim uspešno delo in verjamem v uspešnost projekta. Hvala lepa. Mati vseh znanosti je filozofija, vsaj za tiste, ki ne mislijo, da je to teologija. Zato bi prosil Baro Kolenc, filozofinjo, da nekaj svojih razmislekov ob naši temi. Prosim. Najlepša hvala, lepo pozdravljeni. Zdaj si mi dal, Sašo, istočnico za eno kratko anekdotico, preden začnem. Ravno sem se vrnila iz Padove in na tej univerzi, drugi najstarejši na svetu, je diplomirala prva ženska na svetu, tam nekje v sredi 18. stoletja. In ona je bila pa seveda zelo bogate družine, eruditka na vseh področjih in potem, ko se je odločila, oziroma ko je njen oče predlagal, da bi ona kot ženska vendarle diplomirala, so je rekli, da si mora zbrati en predmet, da ne more iz vseh predmetov diplomirati. In si je izbrala teologijo. Ampak cerkev s tem ni bila zadovoljna, skratka ženska teologinja, to ne bo šlo in so rekli, zberte si drug predmet in potem si je izbrala filozofijo. In ko je prišla na univerzo, ki je sicer precej velik prostor, je pred univerzo stala množica ljudi, 20 tisoč ljudi, ki je hotelo videti prvo žensko, ki bo diplomirala. In potem so ugotovili, da je pravzaprav edini tok velik prostor, ki spreme 20 tisoč ljudi katedrala. Zdaj pa en moj filozofski prispevek k današnji otvoritvi. Če se dotakneš lipicanca, se dotakneš žive zgodovine. Tako so učili Franka Westermana, pisatelja, novinarja, publicista, avtorja knjižne uspešnice Žival nad žival. Frank Westerman je na nek način izumil nov slog pisanja, nekje med potopisom, esejem, dokumentarizmom, romanom. In na nek zanimiv način Frank Westerman v tem romanu sledi štirim generacijam lipicancev od ustanovitve tele kobilarne do nekak skor današnjega časa. In ob tem v bistvu opazuje zgodovino njegovih jezdecev. Se pravi, državne voditelje od časa razpada Avstro-Ugorske do formacije novih držav na področju nekdanje Jugoslavije. In to je tudi ena zanimiva usporednica, ki jo povleče Westerman, je za čistokrvnost lipicanca treba dokazati 5 generacij nazaj, da sta tako mati kot oče čista. In prav enak kriterij je veljal tudi za sprejem
v elitne enote SS-a. Torej, evgenika se na nek način pomeša v to vprašanje čistokrvnosti, seveda. Jezdeci in konji, čistost, belina, moč. Kot sem rekla, skozi zgodovino lipicancev Westermann raziskuje zgodovino njegovih jezdecev. S tem spostavi nek pomemben zamik perspektive, s kakršnim se ukvarja, da nimo tudi ruska filozofinja in članica aktivističnega kolektiva Študjelat, Oksana Timofejeva, v svoji knjigi Zgodovina živali. Sprašuje se, ali je in kako je možno, da se žival, seveda za človeški pogled, ne vzpostavi kot objekt, kajti še danes je žival recimo v nekem pravnem smislu obravnavana kot človekova lastnina. Temveč kot subjekt, še več, kot zgodovinski subjekt, kot nosilka neke lastne avtonomne zgodovine. Ob tovrstnih poskusih subjektivacije živali zadevamo ob nek rob antropogeneze, torej neke te zgodovine človekove ločitve od živali, človekovega dviga nad žival in nad lastno živalskost. Ob rob, ki ga določa nek temeljni paradoks. Bolj, ko subjektiviramo žival, bolj, ko ji podeljujemo temeljne pravice, bolj, ko vzpostavljamo človeka, torej, bolj, ko podeljujemo temeljne pravice, bolj vzpostavljamo človeka kot tistega, ki se jemlje pravico do podeljevanja pravic. Skratka, bolj, ko skušamo presegati antropogenezo, to je denimo Agambenov program, bolj jo z neke druge strani utrjujemo. Živali same so do tega vprašanja seveda ravnodušne. Voltaire v filozofskem slovarju nekje leta 1764 pod geslom Enakost zapiše naslednje vrstice. Kaj je pes dolžan psu in konj konju? Nič. Nobena žival ni odvisna od sebi podobnih. Človek pa je prejel žarek božanstva, ki ga imenujemo um. In kakšen je rezultat? To, da je sužen skoraj po vsej zemlji. Humanizem morda ni drugega kot več tisočletni projekt spopadanja s tem prekletstvom. S prekletstvom, če spet parafraziram Voltaira, dominacije, odvisnosti in veselja do užitka in lenobe. V današnjem času, ko se zdi, da je človeštvo svojo živalskost dokončno pustilo za seboj, se vprašanje živali vrača po vsej svoji moči. Veliki log humanizma, ki je bil od Sokrata dalje nek dvojni projekt, po eni strani projekt postajati človek in po drugi strani projekt pokazati drugemu, kaj pomeni postajati človek. Se pravi, projekt, ki hkrati vzpostavlja tako logiko vključevanja, kot logiko izključevanja. Drugi je seveda žival, barbar, ne človek, še ne človek. In ta veliki log humanizma se je preko dolge zgodovine klasičnega metafizičnega humanizma pod obnebjem krščanstva in njegove racionalizacije v razsvetljenski projekt v 20. stoletju iztekel, kot ugotavlja Badiou, v dva radikalna zastavka. Na eni strani radikalni humanizem, na drugi strani radikalni antihumanizem. To sta dva radikalna filozofska zastavka, ki zaznamujeta 20. stoletje. 20. stoletje zaznamuje ukinitev mesta svetega. S tem pa tudi izginotje klasične figure človeka. Iz praznine, ki zazeva ob tem izginotju, se mora človek na novo vzpostaviti. Ne kot neka danost, temveč kot program.
Tu ne gre za kakšno imanentno pobožanstvenje, če tudi govorimo o nadčloveku, temveč za zasedbo praznega mesta. Sartre je leta 1951 izdal knjižico z naslovom Eksistencializem je humanizem, v kateri zapiše: človek ni nič drugega, kakor tisto, kar se sam naredi. Človek je najprej neki projekt, ki se subjektivno živi, namesto da bi bil le pena ali gniloba ali cvetača. Nasproti tej drži radikalnega humanizma imamo držo radikalnega antihumanizma, za katerega je vsakršna antropologizacija sumljiva. Foucault v besedah in rečeh izjavi, da je izginotje figure človeka razprtje nekega prostora, kjer je končno spet mogoče misliti. Gre za to, da mislimo, ne da bi takoj mislili, da misli človek. Danes lahko vidimo, da sta oba radikalna zastavka 21. stoletja zapustila, oba radikalna zastavka 20. stoletja v našem 21. stoletju zapustila neke omehčane, pomehkužene sledi. Pristali smo pri burnih potezah humanitarizma na eni strani in posthumanizma na drugi strani, ki si nase ne upata vzeti niti skrajnih konsekvenc človeškosti, niti skrajnih konsekvenc nečloveškosti. S tem opustita tako nadčloveško pot emancipacije, kot tudi antičloveško pot misli, ki misli onkraj človeka. Poteza obeh je umik pred odgovornostjo, ki jo je človek sprejel v trenutku, ko se je ločil od živali. Je umik pred nalogo, ki jo je človeku humanizma naložil Sokrat in človeku razsvetljenstva Kant. V narcističnih obratih se danes identificiramo smrtonosno živaljo, ki bo uničila planet, s čimer zavzemamo pasivizirajočo pozicijo žrtve. Žrtve samih sebe, svoje lastne zgodovine. Ali pa se skušamo otročje otresti lastne človeškosti, lastne privilegiranosti, tako da se spustimo nekam med gobo in cvetačo, nekam v uživljeno in mislečo materijo in se delamo, da smo s tem zadevo že uredili. Da se bo svet izravnal sam po sebi, takoj, ko ga bomo nehali regulirati. S čimer si meni nič, tebi nič, odpišemo svoj zgodovinski dolg. Ali pa se skušamo v naivnem, humanitarno-pacifističnem narativu, v zadju katerega stoji ideja kulture kot dviga človeka nad njegove naravne danosti, na nek neposrečen način otresti lastne živalskosti. Kot na primer v nedavnem govoru o nehumani vojni. O tem je ta diskurs je sprožil Zelenski in seveda se je razpasil po družbenih omrežjih in medijih. Nehumana vojna, kot o nečem nečloveškem in bestialnem, kar je treba preseči, pri čemer je jasno, da gre tu za neko hipokrizijo. Saj je ravno vojna sama privilegirani izraz kulture. Pri vojni namreč ne gre za nasilje kot tako, temveč za organizirano kolektivno nasilje, ki izhaja iz pozicije mi proti njim. V tem smislu vojna ni niti stvar evolucijske strategije, niti ni zgolj izraz destruktivnih nagonov. Zaradi česar bi lahko trdili, da gre pri vojni za ostanek živalskosti v nas. Še več, če pri živalih pride do vojne, denimo pri šimpanzih, ki smo jih tako krivično imenovali killer apes, gre pri tem za odziv živali na človeško vmešavanje v njihov habitat. Kot nekakšen neuravnovešeni, bipolarni eksorcizem se danes hkrati vrši izganjanje živalskosti iz vsega človeškega, kot na primer v primeru nehumane vojne. Hkratno počlovečenje vsega živalskega, kot denimo ekstenziji človekovih pravic na živali. In na drugi strani
poživljanje vsega človeškega. Kot na primer pri vrnitvi človeka v objektni svet, v svet oživljene in misleče materije. Takšno je torej današnje stanje stvari. Očitno je čas za nov program. Za program tistega na koga, na človeka, na humanista, nas, ki bomo vzeli nase dolgoročne posledice lastne človeškosti in nečloveškosti in jih bomo sposobni zaobrniti v dobrobit sveta. Hvala, Bara, za to tvojo analizo in tvoje trezni razmislek in trezne besede, ki so opozorilo. In seveda srčno upam, da se tudi naš projekt, naša Evropska noč raziskovalcev, del tega novega upokdaj programa. Pri komuniciranju naših vsebin, naših dejavnosti v okviru te noči, nam bo pa pomagal vodja komuniciranja pri tem projektu, Bor Pungerčič. Bor, izvoli. Sašo, hvala. Lep pozdrav še od mene, vsem. Jaz nimam nič pripravljenega, zapisanega, tako da bom kratek. Poleg tega mi je po spoštovanih govorcih kot edinemu ne doktorju na tem improviziranem odru, potem, ko je bil razložen in zakaj in kaj, v bistvu ostal samo še ta dosti bolj prozaični kako. Ne? Kako doseči vse te cilje, kako se ne iznevediti vrednotam, katerim stremimo. Zdaj, z letošnjim letom nastopa nova ekipa. Projekt je prevzelo novo vodstvo in v skladu s tem smo začrtali tudi neko novo smer, kako pelja ta projekt. Delamo recimo radikalen premik, upajmo da naprej, od kakovostnega dela, ki je bilo upravljeno v preteklosti. In sicer, kot je bilo že razloženo, so izzivi, s katerimi se soočamo danes, tako splošni, kot pa prav specifično, kar se tiče relacij med znanosti in širšo javnostjo njenega ugleda, veliki. In temu primerno so tudi naši načrti smeli. V bistvu bi se omenil samo dve glavni točki, kar se tega tiče, kot rečem, da ne bom predolg. Prva je ta, da če je dosedaj, kot poveže ime, projekt Evropska noč raziskovalcev, ki ga filozofska fakulteta organizira pod naslovom Humanistika, to si ti, dosedaj temeljil na tej eni noči, enem dnevu, v katerem se je odvilo 50-60 različnih dogodkov in so vse aktivnosti pred tem bile usmerjene predvsem k nekemu najavljanju, nekemu razlaganju, nekemu usmerjanju pozornosti na ta dogodek. Obenem ugotavljamo, da to vseeno ne zadošča več. Zato z današnjim dnem projekt Humanistika to sedi postaja dolgotrajen, trajajoč proces, znotraj katerega se bo še vedno seveda odvila Evropska noč raziskovalcev, vendar bomo od zdaj naprej delali na komuniciranju znanosti, na približevanju znanstveno-raziskovalnega dela in raziskovalcev samih kot ljudi, ki imajo široka polja interesov, ki so bogate in večplastne osebe, širši javnosti in vsem ostalim javnosti in vemo, da stvari niso tako enostavne. Ne? Tako da to je prvi večji premik, da prestopamo od enega dogodka k računamo dolgo, dolgo letne maratonu, ker gotovo gre za tek na dolge proge. In ravno zaradi tega z današnjim dnevom odpiramo novo spletno stran humanistika.si, na kateri bomo zbirali in promovirali kakovostne vsebine, ki bodo po eni strani
predstavljale, promovirale kakovostno znanstveno raziskovalno delo, ampak po drugi strani se pa tudi vračale nazaj k koreninam na nek način in pomagale javnosti sploh vstopiti tako v način, v znanstveni način razmišljanja, kot tudi razlagati nekatere zelo osnovne pojme, za katere nažalost lahko ugotovimo, da mogoče niso tako samoumevni, kot se na prvi pogled zdi. Ob enem, ker vemo, da samo spletna aktivnost niti približno ne zadošča in ker smo po 2 letih karanten in podobnega, tudi si že rahlo siti zaslonov, začenjamo s še bolj dejavnim organiziranjem dogodkov. S 30. septembrom, takrat ko je, letošnja noč raziskovalcev, imamo v načrtu začeti z serijo predavanj, kar pravzaprav zopet temelji v samem začetku Evropske noči, ki se je začela s tem, da so ob večerjih na univerzah organizirali javna predavanja. In naš cilj je, da začenši s septembrom upeljemo ta predavanja, pri tem seveda apeliramo na vse fakultete, da se nam v tem pridružijo, da prispevajo svoje ideje in da začnemo odpirati vrata teh nujnih, danes še bolj kot kadarkoli, inštitucij, čim širšemu krogu javnosti. Ta predavanja seveda so strokovna, a želimo, da so obenem tudi poljudna, dostopna in interesantna, da načenjajo, da odpirajo teme, s katerimi se ljudje vede ali ne vede soočajo v vsakodnevnem življenju, da ta vprašanja, te teme razložijo, odprejo, podajo neke možne odgovore, neke možne poti in tako naprej. To je od mene za zdaj to. Veliko raje vidim, da se čim bolj pogosto srečamo, 1 na 1, 2 na 2, 1 na 35. In ja, to je samo prvi korak maratona. Hvala. Hvala, Bor. Evropska noč raziskovalcev, humanistika, to si ti, je seveda velik projekt, del projekta Evropske unije in v naši državi sicer potekata dva tovrstna projekta, torej naš in pa projekt Noč ima svojo moč, ki organizira konzorci večjih inštitucij. Nad vsemi temi projekti in njihovimi dejavnostmi pa bedi Ministrstvo za znanost in za znanost, izobraževanje in šport. In veseli me, da je tukaj tudi njihov predstavnik, ali pa naš predstavnik, saj to je vendarle naše ministrstvo, dr. Boh, prosim za nekaj besed. Hvala lepa za prijazno uvodno besedo, spoštovani rektor, spoštovani prodekan, spoštovani raziskovalci, spoštovani vsi zbrani. V veliko veselje in zadovoljstvo nam je kolegu Stojanu in meni, da sva lahko v imenu ministrstva na vaše povabile danes prišla v Lipico na začetek, tako kot je bilo pred mano rečeno, začenja se maraton, ampak vendar začenja se na štartu. In zelo velik privilegij je biti na štartu nečesa, kar bo imelo posledice in zelo, zelo velik pozitiven vpliv na družbo kot celoto skozi daljše časovno obdobje. Kot je bilo že rečeno, Noč raziskovalcev je pomemben in predvsem zelo, zelo drugačen projekt od večine tistih, s katerimi se ukvarjamo oziroma jih podpiramo na ministrstvu. Praviloma smo na dogodkih, na otvoritvah posameznih raziskovalnih projektov, velikih, manjših, kakorkoli že, kjer raziskovalci začenjajo in potem pogosto tudi na zaključku teh projektov. Noč raziskovalcev je popolnoma drugačna od raziskovalnih projektov in zaradi tega smo še tako bolj veseli uspeha naših institucij, na 2 institucij, kot je bilo rečeno že, Univerze v Ljubljani in pa konzorcija v okviru Hiše eksperimentov, pravzaprav, ker je zasnovan drugače.
zasnovanje točno v s tistim ciljem, kot je tudi ravno bil že pred menoj omenjen, da gredo raziskovalci ven iz svojih laboratorijev, da predstavijo stvari širši javnosti, da povedo in na plastičen način strokovno, pa vendar dostopno širši javnosti povedo, zakaj je nekaj tako, kot je in zakaj morda nekaj tudi ni tako, kot se zdi na prvi pogled. Brez dvoma vsi, ko smo videli današnje vabilo, smo rekli, aha, seveda v Lipici je glavni poudarek, srečali bomo konje, prišli v neko kulturno, zgodovinsko okolje, kjer se srečujeta preteklost in sedanjost in tudi prihodnost. Pa vendar, jaz, ko sem se danes usedel na tisle stol in pogledal okrog, sem videl še marsikaj drugega kot konje. Recimo, verjetno ste vsi od vas opazili, da nas ves čas tega dogodka zelo prijazno za svojim opozarjanjem spremljajo tudi lastovke. Zelo verjetno še marsikaj drugega. In ravno to je tisto, kar verjamem, da pri noči raziskovalcev nekomu, ki pride na takšen dogodek, osvetli družbeno realnost, neke probleme, na katere se zdi, da so odgovori samo po sebi umevni, ali pa tudi ne, zagotovo se mu zdi, da obstaja dokončen odgovor, da je še en kup nekih drugih dejavnikov, na katere morda niso bili pozorni. In ravno tudi ta, da rečem, meni nekoliko nerodna beseda multidisciplinarnost ali pa interdisciplinarnost, ampak vendar pogled na eno stvar iz mnogih različnih zornih kotov, ki se med seboj dopolnjujejo, je ravno tako ena izmed vrlin teh projektov. Veseli nas na ministrstvu, da poleg striktno raziskovalnih projektov naši raziskovalci, naše institucije uspešno sodelujete tudi v tem kontekstu v tovrstnih projektih. Veseli nas, da to ni prvi projekt te vrste v Sloveniji, da ga je imela Univerza v Ljubljani že 2 leti nazaj, zdaj spet nadaljujete z serijo za naslednji 2 leti, pravzaprav, da to dejansko postaja in je maraton, da je nekaj, kar se vsi zavedamo, da je pomembno v znanosti, v raziskavah, ki ni v laboratoriju, seveda tudi, ampak vendar, družbeni ali kakršenkoli drugi problem je identificiran praviloma zunaj laboratorija in tudi rešitev praviloma v končni fazi uresničena udejanjenja zunaj njega. Tako da še enkrat hvala lepa za vabilo, hvala lepa, ker posvečate veliko pozornost tovrstnim tematikam, hvala univerzi, kot je rekel rektor v začetku, ki podpira tovrstne aktivnosti in verjamemo, da tokom leta, tokom dogodkov noči raziskovalcev in tudi dnevom, ki sledijo nočem raziskovalcev, se bomo še pogosto srečevali. Hvala lepa. Vodenje tega projekta Evropska noč raziskovalcev humanistika, to si ti sem dobil kot dediščino od moje predhodnice, profesor Jasne Mažgon, in se za to dediščino, ki je pa velik izziv in pa hkrati velik privilegij, in zahvaljujem svojim timom, Iko Bartol, Emo Karo in sodelovkami so uspele, in Matejo Gaber seveda, ki je pa bila, njena je bila pa ideja izbora teme, se jim lepo zahvaljujem, krasen tim so, tudi vse ostale, ko so delali, ker so krasen tim in mislim, da nas čaka torej, krasno delo in da dobri obeti, da so pred nami dobri obeti. Uspele pa so, torej, moje predhodnice ali pa moje predhodnice in njene sodelavke s to prijavo predpričati Evropsko komisijo ali celo navdušiti Evropsko komisijo, kot slišim, in z nami je pa predstavnica Evropske komisije, dr. Jugier Še. Izvolite, tudi za vas prosim za kakšno besedo. Hvala. Hvala lepa. V izredno čast mi je, da vas tu pozdravim tudi v repu v imenu Evropske komisije. Zelo pomembna tema za celo Evropsko unijo. Raziskave, razvoj, znanost, to je nekaj, česar tudi v Evropski uniji dajemo zelo, zelo velik pomen. In zakaj smo se navdušili nad Evropsko nočjo raziskovalcev? Ravno zato, ker približa
znanost in raziskave širši javnosti. To mora biti vse vključujoče in tem projektom se lahko prav vsakdo pridruži. Hkrati pa tudi ta znanost ni samo namen sama sebi, ampak skuša vse te raziskave, vse te, kaj bo na tej noči, oziroma kot smo razumeli, dolgi noči, ki bo trajala kar nekaj časa, vse, kar bomo ugotovili, bomo prikazali na poljuden način širši javnosti. In zakaj je to pomembno? Predvsem v zadnjih letih vidimo te krize, ki so prisotne, tako podnebna kriza, kot tudi COVID kriza, nam pravijo, da moramo znanost približati še bolj vsakdanjemu življenju, malemu človeku, da bomo vsi vedno bolj zaupali tej znanosti. Ker te krize mogoče ne bi bile tako globoke, tako dolge, če bi vsi verjeli na prvo besedo. Ampak veliko je dezinformacij, zato moramo te ugotovitve vedno in vedno ponavljati. Omenila sem dve krizi, ne morem mimo ta tretje, vojne v Ukrajini. Evropska unija to vojno zelo, zelo obsoja. In tudi, kar se tiče znanosti in raziskav, tudi tukaj ponudimo na nek način eno pomoč in odgovor tudi ukrajinskim znanstvenikom, ki smo jih že pripeljali tudi k sodelovanju na področju evropskih raziskav in znanosti. Ko pa govorimo o živalih in tem odličnem in čudovitem okolju, pa mi pride na pamet odgovor, ki ga na Evropski komisiji pripravljamo, pa kot je gospod rektor povedal, ne zato, da rešimo planet, ker planet se bo rešil sam, ampak mogoče, da rešimo sami sebe, smo na Evropski komisiji in Evropski uniji pripravili Evropski zeleni dogovor. S tem smo se zavezali, da bo Evropa postala prva podnebno nevtralna celina do leta 2050. In cilje smo si že zastavili, da bomo znižali emisije za 55% do leta 2030 na prvi stopni. Ampak kako pa to narediti? Zato pa rabimo te odlične ideje vseh raziskovalcev, znanosti in zato, da bomo v bistvu, kot smo rekli, imeli mi, tudi ne sam planet, boljše življenje. In za konec bi pa rekla, odlična popotnica tako za vse nas, pa tudi za to, da se povežemo, ker tudi sama znanost in raziskava je gotovo še boljša, če se te odlične ideje plemenitijo v izmenjavi, tako da na Evropski komisiji ta projekt res zelo spoštujemo, spodbujamo in vas želimo zelo veliko uspehov. Hvala. Kot rečeno na začetku, res si nisem mogel zamisliti lepšega in boljšega kraja in primernejšega kraja za otvoritev našega projekta kot Kobilarno Lipica, ki je edinstven biser našega sveta. In zahvaljujem se gospe direktorici, da nas gostite in vas prosim za kakšno besedo. Lep pozdrav tudi v mojem imenu, v tem res enkratnem okolju. Priznam, da ste malo privilegirani, običajno takih konferenc tukaj ne dovolimo, ampak ker je to tema raziskovanja človek in žival, kar Lipica, Kobilarna Lipica, dokazuje že 442 let, toliko je namreč stara, kjer v bistvu konj in človek sobivata, skrbita drug za drugega. Tukaj imamo najbolj plemenite živali in vse te generacije ljudi, ki so v bistvu skrbele za te konje, da so konji v bistvu to neko hvaležnost vračali, je pripeljalo do tega, da se letos poskušamo in upamo, da bomo uspeli z nominacijo te nesnovne kulturne dediščine z upisom na UNESCO seznam, ker je to res nekaj posebnega. Ker smo že v Lipici, poleg pozdrava, kratka statistika, 360 konj imamo v Lipici, letos se nam je pridružilo še 32 žrebičkov, pa se navežem na mojo predhodnico, 20 žrebičk in 12 žrebičkov.
Jaz sem druga ženska direktorica Kobilarne Lipica, tako da vem, da je tudi veliko raziskovalk, na nič ne namigujem, na pestrost dogajanja. Tako da želim celi ekipi znanstvenikov, ki bojo ob tem sodelovali in vsem tudi mladim, ki jih boste v to pretekli, uspešno delo. Danes pa dobrodošli in prijetno bivanje v Lipici. Hvala lepa. Hvala vsem, da ste se odzvali moje povabilo. Ostane mi le še povabilo na noč, čez dan, kadarkoli in povabilo na sprejem, ki sledi. Prosim, izvolite. Hvala lepa.